slovenska vojska je naša vojska, tudi slovenska vojska potrebuje, za tem stojim, potrebuje neko vadišče, ne v takom obsegu, tukaj pač ne paše, preblizu je, daleč preblizu je, veliko preblizu je prvim naseljem, niti nekaj kilometr zračne linije, o tem smo tudi govorili, dejansko ni primerno za vaje v takem obsegu. Absolutno pa sem prepričan, da slovenska vojska mora nekaj vaditi, ne? Pa govorimo o slovenski vojski, ne pa o vseh vojskah, ki so delovale v zadnjih letih tukaj na Počku, torej tudi tuje vojske. Sam smatram, da v manjšem obsegu, recimo pehotno orožje, zakaj ne, nekje morajo tudi imeti te poligone za vadbe, kot rečeno, vendar je to naša vojska, ki naj bi branila najprej ustavo, potem pa tudi svoje državljane. Jo potrebujemo in ja, predlagal bi v manjšem obsegu, ja, nikakor pa ne več v takem obsegu, kot si zdaj, to pa je nesprejemljivo, popolnoma nesprejemljivo in izključno samo za našo slovensko vojsko.